20.12.14 po kristijanskem koledarju 2014, Toštoš Mihail. Koncentracijsko taborišče Dachau, spoštovani in spoštovani. Človeka stisne groza, ko se prične zavedati, kakšna brutalnost in ena izmed tistih poglavitnih točk aktivnega in organiziranega genocida se je tukaj v Dachau izvršila. In še bolj ga stisnem pri srcu, ko se prične zavedati, da človeštvo še zmeraj ni doseglo katarze tega in da je nujno, da jo doseže. Potem si skozi glavo požene razvoj človeštva po drugi svetovni vojni in tisto, kar govorim v svojih ekotrip videih. Uničili smo planet, ki je nastajal nekako 5 milijard let v 50-ih letih po vojni, priznajmo si. Reke so rjave struge, katerih niti podrazno večine ni možno več piti, se niti v njih kopati, oziroma kopati, se opravi čujem, sem pod vtisom te table, ki so časno slikam. In čas je, da res to narost odpravimo, kajti časa ni več dosti in planet ne potrebuje nas, da obstane, potrebujemo pa mi planet in zanemarjamo svoje primarno poslanstvo in se še zmeraj zatekamo k bestialnosti, kot se je takrat pričela in širila od tukaj iz Dachaua in tako imenovanega Tretjega rajha. In jasno ne mora biti. Ni pardona. Življenje, narava, zemlja je zelo senzibilen proces, zelo senzibilen organizem in nimamo izbire, ali bi po svoje. Na izbiro je samo eno, pravilno. Pričeti moramo pravilno in to takoj. Zamenjajmo škodljiv človeški egotrip s koristom naravnim egotripom. Naj se zgodi nemudoma. Amen.